sentar, porque não houvesse primeiro que se escolhe. Mislim da se vidi vse gospodarstvo. Nobeno ni interesu. Po mojem prepričanju tudi tisti, ki bi radi zgradili sežigalnico, pa je razkoliterno, da zgubimo zaupanje prebivalcev. In osnovno minimum standard je, da se začnejo stvari jasno, transparentno poročati. To so vse stvari, ki podjetja že upravlja.